tragedija napisana od Lucija, a ne ja Seneke. Tije! Govori o njih, ampak o meni! Tvoje mi brat, tu tijestu sam omaševao, ker mi je speljao ženo Aeropo in mi ukradeo ovna zlatim runom! Zato, ker sam zmeraj znao bolje ženskami, kot moj brat! Brat Atrej me bo nocoj povabil, naj se vrnem nazaj u kraljestvo! Ampak! Potem se bo zgodilo nekaj strašnega. Vabljeni, vabljeni, stopite z nami za uvod, vas čakata dve postojanki. Najprej se bomo razdelili v dve skupini, ena bo sledila mojemu bratu, druga pa mojemu bratu Atreju. Prva skupina, vabljeni, vabljeni, zadano! Oh!
Jaz sem Tantal, ki so ga bogovi in ljudje imeli za najpametnejšega. Nisem rekel najmodrejšega. Nesporazum v zvezi z mano se začne zato, ker sem zakrivil greh, ki ga kulture po antiki, torej vi, ne morete razumeti. Brezboštvo. Brezboštvo v mojem svetu označuje stopnjevanje grehov proti drugim smrtnikom, njihovi skupnosti in bogovom do točke, ki tako močno zmoti bogove, da morajo grešnika dokončno kaznovati. Kazen je včasih prezgodnja, včasih zelo zamuja, praviloma ni ustrezna in primerljiva z drugimi, včasih pa je videti povsem nepravična. Ne pozabimo, da niti v antiki demokraciji, niti v atenski demokraciji ni obstajalo kazensko pravo s sodnim preganjanjem in da je bilo preganjanje zločinov proti posamezniku stvar njegove družine, skupine in ne države. Država se je ukvarjala s tožbami posameznika zoper posameznika, predvsem v zadevah, ki zadevajo splošno dobro oziroma državo. Rimsko pravo je pozneje to deloma popravilo. Greh torej ni nič jasno definiranega, posebno ne v nekakšnih bednih 10 zapovedi. Ampak je bil določen kot hibris, grška beseda, ki označuje pretiravanje. Z drugimi besedami, antični Grk je verjel, da je greh relativen, kazen arbitrarna in da človek nadzoruje samega sebe v svoji odgovornosti do drugih. Ste danes temu dorasli? Kulture po antiki, ki jih je zaznamovalo krščanstvo, je zanimala predvsem kazen po smrti, saj se je idealno vključila v pojmovanje kazni v potlu. Tako sem jaz, Tantal, v evropski naraciji postal in ostal pomemben. In kaj sem takega naredil? Poskušal sem vplivati na smrt, tako da sem spodkopaval avtoriteto bogov. Bil sem mogočen vladar Lidije v Mali Aziji, tako mogočen, da so me bogovi vabili na svoje gostije.
dvakrat sem razžalil gostoljubje bogov. Med smrtnike sem prenašal božanske trače in tihotapil nektar in ambrozijo, ki sem jo dajal svojim prijateljem, da bi dosegli nesmrtnost. Ampak to mi ni bilo dovolj. Sklenil sem, da bom prav pri vprašanju hrane končno dokazal, da bogovi niso vsevedni. Povabil sem olimpske bogove na gostijo in jim postregel svojega sina Pelopsa, ki sem ga ubil in pripravil kot hrano. Nihče od bogov se ni dotaknil človeškega mesa. Razen Demetre, raztresene zaradi napornega tavanja in iskanja hčere Persefone, ki je pojedla Pelopsovo ramo. Ta izziv je bogove močno razjezil. Uživili so Pelopsa, nadomestili ramo z delom iz slonovine, mene pa so poslali v spodnji svet. Tam zvezan stojim v vodi, ki se umakne vsakič, ko hočem piti. Pod vejami dreves polnih sadežev, ki se odmaknejo vsakič, ko hočem jesti. Tako sem kaznovan z večno lakoto in žejo. Jaz nisem revolucionar. Sem kritik. Napadam avtoriteto in kažem, da je nična. Sem prevarant, ampak iz radovednosti. Tudi zločinec sem postal iz radovednosti. Briga me za družino, ljubezen, otroke, konec koncev tudi za oblast. Raziskovalni duh je nad vsem. Glede na vaše izkušnje, ti so najhujši. Jaz nisem imel vojske. Vse sem delal sam. Thank you.
senc nesrečnih. Kolačnih ust hlastal sem za ubežno hrano. Kdo? Kdo spet mi božje dvore kaže? To se je že prvič slabo končalo. Ste se spomnili kaj hujšega od žeje v vodi? In od večne lakote? Nekam bom premeščen. Bogovi okrutni, ki mrtvim sencam nove muke podeljujete. Ste si izmislili kaj hujšega od trpljenja, pred katerim čuvajte strašne ječe trepeta? Če je v peklu še kaj prostora, ga bom jaz zasedel. Svojimi sinovi naprej ostudna senca pahni v blaznost dom brezbožni. Hočem, da zlo? Zlom tekmuje, da se orožje blicka na obih stranih. Hočem, da bo jeza brez mene. Brez srmu, da slepi bez podbode srca, da ustraja gnev očetov, da se zlo brezkončno v noge naseli. Hočem, da se oblast izmuzne iz rok nadutega brata in se izgnane mu vrne. Dor visoko je, naj pade. Dor je na dnu, naj poleti. Kraljestvo pa naj odnese v strajni tok pogube. Brat se bo brata, mati sina in sin očeta bal. Otroke čaka strašna smrt, a rojstvo njihovo še hujše bo. In možu bo najhujša grožnja njegova žena. Hočem, da pripravijo gostijo. Tantan, ti boš gost! Uječe smo ti dali prost dan, da prideš nahraniti svojo lakoto! Iznašel sem gostijo, ki bi pred njo celo ti izbežal. Kam greš? Kam greš? Stoj! Dol! Jezero! In krekam! In k ubežni vodi! Do polnih krošen, ki se iznikajo tem ustom! Pustite me nazaj v mojo črno ječo! Dajte mi, če se vam premajhen revež zdim, drugo reko! Mi bo kdaj uspelo pred tem izgoraj ubežati. Preden greš, moraš zasejati razdor in zmedo v kraljih okrepiti pogubno strastno orožja, njuni podivljani srci pa pahniti v blaznost. Prenašam kazen. Prav je. Da sam sem kazen, ni! Poslan sem bil kot din strupen skozi razpokov zemlji. Kot kuga, ki bo med ljudstva gnojne ture usejala. Da bom stari oče v strašni greh vnuke zvodil. V bran se bom postavil. Kaj z bičem me strašiš? Kaj mi grozijo, kakšne zbite? Kaj dražiš lakoto na dnu mojega trebuha? Srce mi gori, žeja ga je ožgala. Drobovje mi razžarjajo plameni žarki. To praznost razdeli svojim potomcem. Taki naj bodo, taki in izmenično naj žeja jih po krvi drugega, se trese.
Kiša, že čuti tvoj prihod, tvoj zid otih. Več kot dovolj si stojil, vrni se dol v svojo luknjo. Vrni se k svoji stari reki, zemlja ne more več prenašati tvojega koraka. Jaz nimam cilja. Jaz nimam strasti. Jaz sem brez jajc. In kar za mene, kralja, tirana, je v tem položaju najsramotnejši učitek brez maščevanja. Po prevarah, zločinih svojega brata, vsa pravila je kršil, zmorem jaz, Atrej, kraj! Kje je zdaj ta moja famozna jeza? Če bi bil faca in sposoben, bi pod mojo vojsko cel svet bobnel. Obe grški morje bi zaradi mojega ladjevja blazneli. Polja bi žarela in železo bi razsekalo mesta, če bi bil sposoben. Ne. Podkopiti moj konj bo res vsa zemlja argoška zapela. Gozdovi in mestne utrdbe na visokih gorskih plečih naj nič več ne skrivajo mojega sovraga, mojega brata. Smrt komurkoli, ki skriva sovražno glavo. Ljudstvo, zapusti mi kere, zatrobim taj kvani. Kdorkoli skriva sovražno vojsko, naj umre krvave smrti, pa tudi če mogočna hiša slavnega pelopca se zruši na me, naj da lepo koplje tudi brata. Le tako. Le tako. Le tako, tako, tako. Stori, kar bo prihodnost obsodila, pozabila pa nikdar. Zlo tako krvavo, da bi brat ga zase hotel. Le tako, da ga maščuješ lahko zločin. Presežeš. Ampak kaj dovolj je divje, da ga premaga? A sploh daj obleži poražen. Če mu gre dobro, nima mere, če mu gre slabo, nima miru. Poznam surovi duh svojega brata. Ne moreš ga upogniti, samo zlomiš ga lahko. Še preden se okrepi in si moči nabere, moram v napad, sicer bom križen rok napaden sam. Če ne umre, mori. Zločin tako ali tako leži na sredi. Kdo ga prej pobere? Kaj pa sovražno mnenje ljudi, te ne skrbi? Najboljše pri vlasti je to, da morajo ljudje prenašati in hvaliti dejanja svojega vladarja. Kdor hvali strahu, bo iz strahu sovražnik. Kdor pa stremi za slabo vdanosti resnične, bi hotel hvalo srca, bolj kot hvalo jezika. Iskrena hvala doleti še reveža, samo vladarja lažna. To, če se vnočejo, to naj želijo. Kralj pa, kar je prav, in vsi bodo želeli isto? Če sme kralj, ne kar je prav, oblast ni neodvisna! Oblast je trhla brez sramu, kreposti, spoštovanja prava, občutka za dolžnost in vero! Dolžnost, krepost in vera so za prostake, taj! Kralj gre tam, kjer mu ugaja. Greh je storiti bratu zlo, čeprav je slab. V primeru tega brata je vsak greh pobožen. Je kaj česar še ni uskrunil? Kje je zločinom je vrčeval? Ženo mi s prešuštom vzel je! Kraljestvo s krajo! Starodavno jamstvo oblasti zvijačo je dobil! Zvijačo dom razbil! U visokih levih pelopsa je plemenita žival! Bogatih čret vodnik, skrivnostni oven! Po vsem telesu mu polje zlato runo, dlaka skrta tega ovna zlati žezla, potomcev tantala, iz roda v rod, kdor ga ima ta vlada. Z njim gre v soda hiše, na oddeljene, varne pašniku se pase, kjer zidojem skalnim. Kamen je
obdaja in zapira ta usodni travnik. In tega mi je! Tega ona mi je! Ko zvito drzenje k zločinu grešnemu, družica moje postele pritegnil, vzel, in od toto se zlo mojega propada. Po svoji zemlji, svoj kraljestvu begam, v strahu blodim, od te izdaje nikomur svojih ne zaupam več. Moja žena je sprijena, trdnost kraljestva omajena, hiša bolehna, kri dvomljiva, nič ni gotovo, le brat, sovražnik. Jaz pa kar stojim. Začni že, speri jezo, na tantala in pelo psa pomisli, njunemu zgledu moje roke naj sledijo. Povej, kako naj odrobim prekleto glavo. Pod mečem naj izdihne zadnji mrski dih. Ti govoriš o koncu muk, jaz hočem muke. Blag tiran mori. Pod mojo oblastjo se smrt izprosi. Ampak bogovi iznad, sočutje, sočutje! Dobri, sočutje, sočutje, ven, ven, sočutje! Če sploh si daj prebivalo v tej hiši. Beski ždel me v prsih ni še dovolj močan. Rad bi, da me napolni hujša požast. Dobro, dobro. Kaj v svoji blaznosti naklepaš? Nič, kar vsebuje običajni prak trpljenja. Vsak vrst zločine nameravam zagrešiti. Z mečem! Ne bo dovolj! Pa z ognjem! Tudi meč! S čim torej? Z njim samim. Vidiš to? Je večje zlo od tvoje jeze! Priznam, oglušujoč vihar mi stresa prsi, v globine rije. Tok me nosi, kam ne vema nosi me. Zemlje iz globočin popni, na jasen dan grmi. Sobane vse ječijo, kolo je dom razbit. He, bogovi! Naj se zgodi zločin, ki se ga bojite! Kaj nameravaš? Kaj nameravaš storiti? Srce kipi močneje, bolj kot običajno in prek meja človeškega značaja. Moje nemarne roke sili k delu. Kaj to? Ne vem, a je mogočno. Prav srce zagrabi zločin, vreden tjesta in Atreja naj ga oba izvršita. Gostijo strašno je gostila že palača traška. Res grozljiv zločin, ampak že viden nekaj večjega naj najde moj srd. Požrešni oče, dragi moj brat, naj z užitkom raztrga otroke svoje. Naj se jih naje. V redu. Več kot dovolj bo, taka oblika kazni se dobro zdi. Za zdaj. Kje je moj brat Tjest? Kje? Predolgo se Atrej mudi brez krivde. Pred očmi mi blodi popolna slika klanja. Bratova izguba njegovim ustom usiljena. Spet bojiš, srce, še ti pred zdajci umikaš. Kar pogumno, najbolj brezbožno pri zločinu tem bo to, da ga bo storil sam. Ampak kako? Kakšno zvijače bo zvabil pas njegov korak ima na za sovražnike? Če ne bi pasti nastavljal, ne bi padel vanjo. Brat na mojo krono upa. In to upanje ga bo pognalo v besno morje in kar predstavlja mu najhujšo moro sploh. Srečal se bo z bratom. Pa kdo mu mir zagotovi, komu on verjame? Bodli upi so naivni. Kljub temu bom poslal sinova s poročilom stricu.
naj se odreče tujim gostoljubjem in naj begunec bedo menja za kraljestvo, naj z mano vred v argu vlada. Če preveč odločijo za orme prošnje, bodo pa njegove otroke ganile. Izmučeni in neizkušeni so lahek plen. Tu stara sla pokroni, tam klavrno pomankanje in vsi napori. Čeprav izmučen od nesreč, mož se zmehča. Ampak do zdaj je čas gotovo že omilil stisko. Motiš se. Iz njega dan močne se zaveda pene. Lahko je prenesti, ne prenašati. Beri nekoga drugega za svoj zločin. Pokvarjeni načrtom mladi presledijo. Kar jo naučiš pri stricu, ponovita s tabo. Zlo se rado vrne tja, odkoder je prišlo. Čeprav nihče na kriva pota jo ne spelje, oblast jo bo. Boji se, da bi se pokvarila. Pokvarjena sta se rodila. Tej! Pa... Bosta otroka seznanjena z vijačo. Zaresnivi molk ni za neuka leta. Kaj će izdata u kano? Življenje nas udalci nauči molčati. Torej vse boš ukanil tudi svoje pomočnike pri ukanji. Ja, brez krivde, brez zločina bosta. Zakaj bi svoje spletke upletal še sinova? Sovražnosti naj se razrešio tako kot so med nama. Ha, slabo! Umikaš se, slabo! Čepri zaneseš, svojim otrokom obvaruješ njegove! Ne! Moj Agamemnon, zavestno moj načrt naj izvrši in zavestno naj bratu Menelaj pomaga. In naj zločin razkrije njun izvor, če odklonita vojno, ker nočeta sovražnosti in rečeta mu stric! Njun je oče. Naj odide ta. Prestrašen oblast razkrije mnogo. Veliki načrtite proti volji i znaju noće da izvesta del česa sta. In tudi ti ohrani to skrivnost. Ne potrebujemo pomina. Strah in zvestoba mi skrivnost v srcu ohranita, ampak bolj zvestoba. Najslajša stvar je rodna zemlja in očetni bogovi. Če bogovi so. Kiklopski sveti stolpi okraste lepši, kot ga zmore človek. In dirkališče nagreteno z mladci, kjer sem vsem znan ne enkrat zmagal s Pelopsovim vozom. Vse mesto množice ne pridejo pozdraviti. Ampak Atrej, brez dvoma tudi. Raje zbeži nazaj v gozdove. V goste gaje med zveri živeti kot zvir. Zakaj bi ta sijajni blišč kraljestva z lažnim sijem in pogled zaslepil? Ko boš darilo gledal, glej še darovalca.
pravkar sem v razmerah, ki se mnogim zdijo krute, stal trdno in bil srečen. Zdaj nazaj se k strahu vračam. Srce ne ve, nazaj bi rado spet telo peljalo, jaz nevoljno nogo stopam. Pa kaj je to? Korak očetov je nemaren, on kot zadet. Zdaj sem zdaj tja vrst negotov. Lepo gumno. Srce, kaj omahuješ in preprost načrt dolgo premlevaš? Bratu in kraljestvu, ki sta nezanesljiva, boš zaupal, bal pa se že vkročene bede in težav, ki si jih obrnil sebi v prid. Nesreča mi je zdaj že ljuba. Zdaj se še lahko obrneš. Reši se! Oče, zakaj se stran obračaš v pogledu na dom? Zakaj zapiraš žepe tolikim dobrotam? Jeza je odšla in brat je tu, daje ti pol kraljestva. Razmrcvarjen dom nazaj se stavlja, tebe in tvoje vrača tebi. Iz mene vleče strah, ki sam ga ne poznam. Ni se mi treba bati, vem, a vendar se bojim. A še ubi, pa so kolena mlahava in noge se upotekajo drugam tja, kamor nočem. Kot ladja, ki jo veslom in razpetim jadrom na vkljub valovi nosijo v nasprotno smer. Reši se spon, ki ti ovirajo razum, glej vse nagrade, ki te čakajo, da prideš. Oče, lahko si kralj! Ker ni težko mi umreti. Najvišja moč je... Nič, če nič si ne želiš. Otroka mi jo zapustim. Krona ni za dva. Bi kdo lahko je srečen, raje izbral nesrečo. Sej, veličast je in beda sta le besedi prazni. Dokler sem bil kralj, je bil strah vedno z mano. Bal sem se celo meča ob svojem boku. Kadar pa nikomor nisi na poti in ješ v miru zlekne kar na tleh, kakšno razkošje. Ne, zločin ne pride v levno bajto. Tam varno nagneš iz kozarca, strup se pije iz kristala, vem kaj govorim. Zakaj pa ne bi zbrali bede pred bogatstvom? Moj dom ni na visoki skali. Ne visi grozeč nad mestom, ki pod njim trepeče. Visoki stropi niso vsi iz slonovine in mojih sanj ne varuje osebna straža. Rib ne lovim z ladjevjem, ne preganjam morja z nasipi in ne hranim z davki iz provinc nezmernega trebuha. Ne menjajo me z Jupitrom, ne žgajo mi dišalom, ne venčajo oltarjev. Moj dom je brez orožja varen, ne bojijo se me. Majhnim stvarem pripade velik mir. Dor zmore brez kraljestva ga zares ima. Če Bog ti dal oblast, ne smeš je zavrniti, ne smeš zahtevati. Brat, prosi, da bi vladal. Prosi? Torej se moram bati, sutim past. Čeprav pa prej izgnano se sočutje vrne in upravičena ljubezen si jo pomore. Da trej ljubi brata Tiesta. Prego sta medveda zvezdna tonila ocean. Požrešni tok sicilske ožine bo obmiroval. Iz jonskih morij bo sklila zrela žetev. Na zemljo bo z lučjo svetila črna noč. Prego zvestavo zvesto sklenila voda z ognjem. Smrt z življenjem, morje z vetrom, kot da Atrej bo ljubil brata Tiesta. Naj bo, česa točno se bojiš? Vsega. Kene je postavil meje temu strahu? Moč črpa iz sovraštva. Kakšno moč ima nad tabo? Zase mi ni več strah. Zaradi vas se moram brata bati. Da te čuječega ne ujame. Sredi težav je za čuječno že prepozno. Pojdimo. Ampak jasno in glasno zdaj izjavljam. Jaz nisem vodja, le sledim. Bog bo pozdravil tvoja premišljena odločitev. Divjak ti je ujeta v mreže, ki sem jih nastavil. Njega in z njim otroke vidim, vsa družina sovražna je na kupu in sovraštvo moje na varnem. Končno sem dobil Tiesta v pest. Končno ga imam in to z vsem, kar je. Kot umbrijski slednik na lovu, ko z gobcem tik nad tlemi preiskuje pot pripet na dom povodec, dokler le nadaleč po volju v zraku čuti svinjo je ubogljiv in tiho oblazi vsako pet, ko pa je plen
Še blizu se mu vrat napne in gospodarja Cvilič priganja, dokar se mu ne iztrga. Strast se krvi nadeja, skriti tega pa ne zna. A treba je. O, poglej, kako mu žalostni obraz prekrivajo umazani lasje in gnusna brada. Zvest bom, bolj kot sem obljubil. O, brat, vesel sem te. Izpolni željo, daj objemi me. Kar jezera je bilo med nama je šla, od zdaj naprej spoštojva krvne vezi. Brata sva in srca vraštvo pa bilo preženiva. Če bi ne bil kot si, bi zlahka vse zanikal, tako pa priznam naprej. Priznam, da vse sem storil tako kot si vajel. Ljubezen današnjega dne me je razorožila. Kdor nad tako plemenitim bratom stori zločin, resnično je zločinec. Decite solze! Prvi si, ki me prošnika gledaš, te roke niso še objevale kolena. V znak zvestobe sprejmi njih, brat. Nedolžni so. A kaj roke zdaj kolena objemajo? Raje objamejo naj mene? Vi tudi! Starosti brane, psi vi! Mladiči, obesite se mi za vrat! Obesite se mi za vrat! In sled si ta umazan plašč prizanesi mojemu pogledu. Zemi jo pravo, kot je moja. In veselo sprejmi vratski del oblasti. Glej, bratu, izročam dedni znak dostojanstva. S tem si pridobim še več časti. Krona imaš po sreči, našel iz kreposti. Naj te bogovi, brat, za vso tvojo dobroto dobro poplačajo. A vides moje glave zavrača ta kraljevski znak in pred zlonocno roko žezlo se umika. Raj bi se skril med množico. Dva, to kraljevstvo zlahka sprejme. Verjamem, da vse, kar ti imaš, že moje. Le, kdo od kima sreči ti darila nosi? Kdo je izkusil tako šutro in obnese? Mi ne pustiš, da bi do slave se dokopal. Vse si že tam, se jo že imaš. Zdaj sem jaz na vrsti. Zatrdno sem odločen, da oblast zavrnem. Če ti ne sprejmeš, tudi jaz svoj del zavržem. Čej! Sprejmem. Korono bom nosil. Zakon in orožje pa bosta skupaj z mano poslušala tebe. Zapri svojo glavo v ta obroč. Kronam te. In razglašam za svetega! Jaz bom pa bogovom neba daroval žrtve, ki sem njim jih obljubil. Thank you.
kakšna je to družina? Kakšen kraj je to? Na vrh trdnjave mestne se del Pelopsove palače obrača proti jugu. S krajnim krilom se kot gora pne visoko gor nad mesto, tako da imajo kralji uporno ljudstvo vedno na muhi. Tam žari dvorana, tolikšna, da sprejme množice. Vsi jo poznajo, obiskujejo in častijo. Za njo se dom, razkošni, v več prostorov cepi. Globoko v notranjosti je skrivnostni kraj, kjer starodavni gaj soteska zamejuje. Središče oblasti kraljeve, kjer nobeno drevo ne obrodi in ni obrezano. Tam tisa raste in cipresa in se ziba temačni gost, črnik, nad vsemi pa se dviga visoki hrast in gleda zviška dol na gaj. Tam zaprisežejo svečano tantalidi, tam iščejo izhode iz stisk, težav in dvomov, posvečeni darovi tam visijo. V senci leži izvir. Turobnik je ves len obtičal v črni mlaki. Ba je, tam v trdi noči stokajo duhovi grobni. Gaj odzvanja s tresanjem verik, duše s tuljenjem. Zvok, ki sam po sebi zbuja grozo, dobi še sliko. Stvori, kot jih svet ne pozna, tam plešejo. In davno umrli iz grobnic stopajo. Niti dan ne pomiri strahu. Gost ima namreč lastno noč in sredi dne kraljuje groza podzemlja. Vsak, kdor prosi, dobi tam gotov odgovor. Tja, Atrej, z divjani vstopi, sabo nečake vleče, okrašeni so oltarji, veli na hrbet dati mlade, nedolžne roke. Glave žalostne s purpurnim trakom zveže. Tam so kadila, tam je vino posvečeno in nož, ki žrtev z moko in soljo mazili. Vse je, kakor mora biti, da bi tolikšen zločin ne šel mimo pravil. Ampak kdo nož je držal? Kdo nož je držal? Atrej! Atrej, sam je svečenik. On sam v molitvi grobni besede smrtne silovito je odpel. On sam je do oltarja vstopil, on sam je posvečene smrti z lastnimi rokami razporedil. Sam za jeklo jih pripravil, za vse poskrbel in ničesar zanemaril. Za trepeče gaj. Tla tudi palača kima, ker ne ve, kam stežo, zdi se, da valovi. Levo stran neba preblisne zvezda, ki riše za seboj zlonosni pramen. Krona Atreju z kraljevske glave spet in spet zdrsava. Vino, ki ga bak zapusti, se spremeni, krvavo v ogen steče. Kipi v templju točijo solze. Ta znamenja so vse ganila. Le Atrej, zvest sebi stal je in še več ustrahoval bogove, ki so ga svarili. Tako je do oltarjev vstopil in srepo gledal, kot lačna tigrica v gozdovih Gangesa med dvema juncema s pogledom dvega. Oba sta slasten plen, a v koga bi zagrizla naj? Ne ve. Obrača gobec zdaj sem, zdaj tja. In dvom jih pušča svojo lakoto. Tako Atrej z
zlonosni ogleduje glave obljubljene brezbožni jezi. Koga najprej si posveti in kdo kot drugi bo zaklan, razmišlja. Važno ni, a to, da načrtuje zločin, ga veseli. Ampak na koga je šel najprej? Nad koga je šel najprej? Prednost, da ne bi mislili, da ni spoštljiv, je dedu dal. In Tantal bil je prva žrtev, ampak kakšen je bil Tantal? Kako je fant pričakal smrt? Stal je, kot da mu je vseeno. In s prošnjami ni hotel izgubljati besed. Divjak, Atrej, pa nož globoko v grlo sune, tako da roka vstopi v grlo. In ko jeklo je izdrl, truplo stoji. Ko že dolgo časa omahuje, naj sem ali tja pade, se na strica zvrne. Stric, okrutneš, divjak, pa plejstena, koltarju zvleče in ga k bratu dene. Zamahom mu prereže vrat, da telo naprej se zvrne, glava pa se odkotali, mrmraje nerazločne tožbe. Pa kaj je sledilo? Kaj je sledilo? Je vsaj najmlajšemu prizanesel ali jih na zločine nagrmadil je še več? Kot lev v armenskem gozdu zmagovalno leži na kupu žrtev, ki jih je poklal, z gobcem v kri kaplja, lakote ni več, a strast je še. Strast, kljub že utrujenim zobem, še gibko goni bike in grozi teletom. Prav nič drugače ne divja Atrej. Strast raste, meč v roki je krval od dvojnega umora in kot da ne ve, nad kom se znaša, ga porine skozi telo dečka na drugo stran, takoj ko ga mlade prsi sprejmejo, pri hrbtu vam pogleda, kri ognje v ultarih pogasi. Si! In tretji deček se dvakrat ranjen zgrudi mrtev. Mrtev. Začetek je. Česa? Jih ni pokopal. Jih je vrgal mlada trupla zverem za žalostno gostijo. Oko bi vsaj. Drobovje. Iztrgano zaživa. Trepeta. Pljuča utripajo. Srce še v strahu bije, Atrej pa pretipa drog, opazuje vlakna in na žilah še kadečih se organov išče znak usode. Žrtva mi je zadovoljen. Vsa skrb gre zdaj pripravi bratove večerje. Telesa sam razseka, ti kop trupu reže široke rame, z nadlaktmi se zamudi, obreže sklepe, obreže kosti in jih odreže. Cele pusti samo roke, ki jih je sprejel, in glave. Tukaj počasi meso zražnja se cedi, tam v razžarjenem kotlu premetava ga kipeča voda, jetrca na ražnju cvrčijo, ampak jaz pa ne vem, kdo je bolj glasno ječal. Meso, telesa ali ogen? Ogen.
Ne, ogen se je v smol nad dim spremenil, dim pa se ni vil strmo v zrak, sploh se ni dvignil, kot brezoblična gmota je prekril penate. Sonce! Sonce! Sonce, res, da zbežalo si nazaj in dan na pol poti ustavilo in potopilo, a za manj, oče, trga svoje otroke, svoje meso in kriv pogubna usta nosi. Lasje se mu mazinjeni bleščijo, vino glavo teži. Pripom glutanec komaj nove grižlja je gota, ampak ti jest. Ti jest! Ti jest! Ena sreča ti jest v tej nesreči le je, da v nesreči nič ne veš. Kam, oče, na zemlji in oče na nebu, ki svojim vzhodom preženeš okras senčne noči, kam pot si usmeril, zakaj sredi vožnje dan si uničil? Kaj je vzrok, sonce, da umikaš pogled? Saj večernica ur poznih znanjivka ni še poklicala svetlobe noči in zahodni ovinek na sončni poti ni še odslužene vprege odrešil, ni se še dan v noč zasukal, da tromba bi tretji zapela. Čas za večerjo, osupne orač. Zgodaj je, voli še niso otrujeni. Kaj te je zrinilo zračne poti? Zakaj so z jasno začrtane proge zrknili konji? Ni več menjav običajnih na nebu, nič več ne bo vzhodov, nič več zahodov. Zarja rožnata mati prve luči, sicer vaje na Bogu uzde predati, zdaj ob sprevrženih mejah kraljestva nemo otrpne. Sonce v zatonu ni vajeno takšnih sprejemov. Jutranjo zarjo zagleda, mraku ukaže naj se spusti, čeprav se noč še ni uredila. Na nebu ni zvesti njihovih ognjev, ne meče še senc luna okrogla. Karkoli že je, da bi vsaj bila noč. Trepečejo srca, trepečejo, silni strah jih navdaja, da cel svet je zamajan. Da to imel pogubo, da spet bo ljudi in bogove brezlični kaos zadušil, da spet bo dežele in njihova morja in blodna ozvezdja na nebu barvitem prikrila narava. Smo se prav mi od vsega človeštva izkazali za vredne, da svet s tečajem snet nas zagrne, da zgrne nad nas poslednje svetovno. Goreno nesrečnikom po krutem žrebu rojenim, pa naj si smo sonce zgubili, naj si izgnali.
odidite tožbe, umakni se strah, dor noće umreti ko mira svet, da je življenja lakman. U suglasju, moja oblast je spet trdna, nastopio je mir ki bo trajen. Poun sam, dobro sam jedao in kraljevsko piju. A do popolnosti mi manjka ena stvar, da srečo bi delil sinovi. Sad su tako rekon že tu, u tvojem objemu, tu so, tu bodo i nihče ti ih ne vzame, niti malo. Želiš ih videti, u oči im zreti, dobiš ih vse. Ja. Nasitil se jih boš, oče, do grla jih boš sit, kar brez strahu. So že pripravljeni na praznično gostijo, samo pokličem jih. Na! Iz te čaše pi. Rodbinska je. Iz rola rot je šla, če iz te čaše piješ. V sebi spet začutiš svojo kri. Sprejel sem dar bratske gostije, zdaj še čašo iz tvojih rok. Za bogove. Na zdravje. Kaj se dogaja? Roke me ne ubogajo. Čaša, ko da je zmeraj težja, ko jo držim? Vino izpijem. Usta ga izpljunejo. Po bradi teče, ne po grlu. Miza poskakuje. Tresajo se tla. Ugaša ogen. Težko nebo med dnevom in nočjo je upostošeno. Kaj je to? Oboki nebe se drsijo vse močneje, vse hitreje. Megla, gostejša od najtrše teme, se dviguje. Noč, ki je brez vest ostala, se umika v noč. Karkoli je, naj bratu in otrokom prizanese. Naj vame, ki sem nič udari. Rad bi jih videl. Daj pripelji jih, otroke moje. Vrniti jih bom in nihče več ti jih ne vzame. Kakšen nemir je to, ki ga v drobovju čutim. Kaj je v meni trepeta? Kot teža brez spokoja je. Iz prsi se... Ječanje dviga, ječanje, ki ni moje. K meni, otroci, pridite k meni. Vaš oče je nesrečen, kliče vas, kje ste. Ko vas zagledam, bolečina mine. Odgovarjajo mi, slišim jih, kje so. Razširi roke, oče, in objem pripravi. Tu so! No kaj? Ne prepoznaš si nov? Brata! Brata prepoznam. Zemlja, boš prenesla tak zločin. Se ne boš zlomila. Se ne boš vsem, kar nosiš, pogrezila pod zemeljsko temo. Ne boš kraljestva s krajem vred uvotli kaos potegnila. Ne boš palače spodmaknila, jo požrla. Ne boš mi ken zravnala skleni, porušila domov, da kamen več ne bo na kamnu stal.
Najno mesto je pri Tantalu že davno. O, zemlja, odpri zapahe svoje maternice. Zlomi vrata brez daljega prepada, da zazela brezno groblje od Tantala pod najnimi predniki. Potem naj jo posrkaj v svoj požrešni trebuh in prekriz pod zemljem. Nad najnima glavama naj cence tajajo, cence prekletih. Zemlja, ti premakneš se ne. Ležiš tu in ti je vseeno. Kot kamen si. Bogovi neba so odšli. Ostala so samo še ti in jaz. Bolje bi bilo, če bi vesel sprejel darilo. Dolgo si čakal. Daj si že zahtevo, da ji dam. Daj, brat, nočem te zadrževati. Uži sinove, poljubi vsakega od njih, objem na tri razdeli. To je zaveza najna. Prijateljstvo, bratska zvestoba in obljubljena prisega. Tako si Jezo iz srca pregnal. Oče, nisem več. Zato ne prosim za sinove. Brat brata prosim, da daš, kar je mogoče dati. Ne da bi zločin izničil. Ne da bi sovraštvo izbrisal. Trupla daj, da jih pokopljem. Daj, kar videl boš takoj zgoreti, ne da bi imel jih. Da bi jih izgubil, prosim. Vse, kar je od njih ostalo, kar je in ni. Vse to je. Vse to! Si pustil jih ležati v žrtje divim pticam. Jih tega je zveri. Ti vrat po njih se pase! Ti sam si zver! Ki pri obedu gnusnem se je gostila z njimi. A zato se bogovi sramujejo. To je dan nazaj na vzhod pregnalo. Vidim odsekane glave. Vidim otrgane roke. Vidim odrezane noge. Stopala. Vse, česar požrešni oče ni več spravil vase. Pod udarci, divimi udarci, naj mi prsa počijo. Meč! Brat, daj mi meč! Tistega, ki se je že napil moje krvi, mojih otrok krvi. Ne daš. Niti meča mi ne daš. Od udarci, divimi udarci, naj mi prsi počijo. Nehaj nesrečna roka, ne udarjaj mrtvih. Obračajo se kosi v meni. Greh, zaklenjen brez izhoda, se upira. Hoče ven. Drug drugega tiščimo. Sinove oče in sinovi očeta. Pa se neko mero ima zločin. Za navadne zločine obstaja mera. Za maščevanje pa ne. In še to. Ta zločin, s katerim se maščujem, se mi zdi povprečen. Še vročo kri iz rane bi ti moral v usta zlivati, da bi jih še žiral po tobi. Ampak, ker sem preveč hitel, je ostala jeza praznih rok. Poklal sem jih pred žrtvenikom, globoko. Spet in spet sem meč zarinil. Z
umorom posvečenim svete ognje pobijaju. Telesa sam rasekao, kose rastrgao na grižljaje. Ene u vreli brom potopio, druge je vrgao na počasni ognje, da se cedilo z njih. Ko sam udal telesa pulil in sklepal kite rezal, so bili še živi. Ko sem stole roko na sloke ražnje natikal kos za kosom, je meso ječano. Slišal sem s temi ušesi. Ampak, maščevanje bi bilo še boljše, če bi vse to opravil brat. Se jih je požaru, ja? Se jih je tlačil u lačna usta, ampak se ni zavedal, kaj počne. Da žre otroke svoje. Vedel ni, niti otroci niso vedeli, da jih žre oče. Še poslušajte me, morja, ujeta me členjene obave. Poslušajte bogovi, kamorkoli že ste pobegnili. Poslušajte o tem zločinu. Poslušaj zemlja, ti podzemlje in še noč kot tartar črna. Edina ti si mi ostala. Edina ti me vidiš strtega in tudi ti si zapuščena noč brez vest. Prošnje, ki jih bom izrekel, niso strašne, niso neprimerne, niso zame, ker ti zame več nihče ne more nič. Za vas so, o Jupiter, krmar neba, mogočni gospodar zračnih soban, v oblake divje cvet zavi, vetrove bojevite z vseh strani neba naberi, da do bolečine zagrmi, a ne uporabi lahko oborožene roke, ki z njo nedolžne ciljaš, ne. S tisto, ki je zlomila Trigono gmoto gigante, upornike enake goram, s tisto zgrabi za orožje, s tisto plamene lučaj, s tisto izgubljeni dan maščuj, s točo bliskov medli dan prerešetaj. A ne obotavljaj se predolgo, dva razloga imaš, dva zločinca sva. Če potrebuješ manj razlogov, naj dovolj bo eden, jaz mene udari. Ognjeno kroglo mi strizobim bliskom skozi prsi pošli. Se če rad bi v slovo, sinove izročil ognu na grbadi, moram zgoreti. Nič jih ne gane, bogov na nebu. Nihče od njih zločincev ne zasipa z ognjem. Torej, ostani večna noč. Prekri s temoto nedomljivo zlo. Sonce, če boš kot si zavedlo stran, se ne bom pritoževal. Zdaj lahko pohvalim svoj izdelek. Zdaj sem končno zmagal. Končno sem nagrajen. Če bi te manj bolelo, bi bil zločin izgubljen. Zdaj vem, da sta sinova moja, zaupam v čistost svojega zakona. Kaj so ti storili moji sinovi? S čim so si to zaslužili? S tabo. Ker so moji. Ja, in kar me najbolj veseli, ker so zdaj resnično tvoji. Zapriče vas kličem, zavetniki starševske ljubezni. Pokliči še tiste, ki bdijo nad zvestobo poročenih. Zločina ne odplača drug zločin. Vem, zakaj se pritožuješ, ker sem ti ukradil hitrost, da te je ta zločin izginil spred nosa. To te boli. Ne, ker na ljudožerski gostiji si se basal, ne, ampak ker je nisi ti pripravil zame. To je bil že davno tvoj načrt, sprav tako hrano nevednemu bratu streči in njegova sinova s pomočjo njune matere napasti in ju kot te umoriti. Samo ena stvar te je ustavila, samo ena. Mislil si, da sta tvoja. Vrnili se bodo bogovi in me maščevali. Pa! Nem te v svojih klepah puščam, da te kaznujejo in mučijo. Jaz pa tebe tvojim sinovom!